Uvodni krog prve slovenske futsal lige med pomlajenimi puntarji in izkušenimi bronksi je pripadil domačinom 6-1. Trikrat je opono zadel Tilen Štender, dva zadetka je prispeval Andrej Rutar, enega pa Aljaž Rahanar. Poglejmo zbrane izjave in vrhunce tekme. Mi smo te točke upisali že naprej, ne? To so bile že upisane in potem pa smo naleteli na mlade puntarčke, ki so hitri, agresivni. Točke so bile upisane naprej in če greš tako lahko v tekmo, ne moreš zmagati nobenega danes. To je njihov problem, ne? Naš problem je, da odigramo maksimalno, vemo, kakšno ekipo imamo, vemo, da se moramo na vsaki tekmi maksimalno boriti in danes se nam je šlo, ne? Po poškodbi našega kapetana Aleša Šmona mu želim res, da ni nekaj hujšega, se nam je pa poznalo in so gostje to izkoristili. Zelo vesel, danes sem pa sem bil zelo ponosen, da sem po ne vem kolikih letih nosem imel v ekipi za trenutek je stopil na igrišče Nejc Hozjan, Knežan. Tako da po dolgih letih spet sem igral z enim Knežanom in mi je bilo zelo veselje. V prihodnjem krogu 27. septembra bodo puntarji gostovali pri aktualnem državnem prvaku Litiji.